Sem Miha Jezeršek, vodimo restauracijo pa prenočišča na vasi. Koncept na vasi je, da gost dobi hrano od lokalnih ponudnikov. Če začnemo pri predjedeh, imamo lokalne sirarje, sirarna Postotnik, sirarna Bogataj, imamo lokalno špargle sezonske, z Dolinarjeve domačije, imamo slaščice, mesec. Za sladoled smo izbrali lokalnega ponudnika, sladoled Pixi. Njegova filozofija je enaka naši, da izbira lokalne ponudnike mleka in sestavin. Sem Marjeta Kavčič, prihajam iz domačije Doživeti Tešnjak. Želimo ponuditi zdravo ekološko hrano, zdravo in naravno okolje, čisto vodo in pravzaprav z našim načinom življenja želimo pokazati gostu, kaj je tisto, kar je potrebno predajati zanamcem, če želimo, da bomo ta planet ohranili zdrav, čist in da bodo lahko uporabljali tudi še naši otroci pa naši zanamci. Sem Primož, lastnik gostišča Tolc iz Sorice. Smo hkrati ne samo v gostišču, tudi na naši ekološki kmetiji. Naš slogan je, kuhamo sorško, domače, malo drugače. Dejansko vse sestavine nabiramo na svoji kmetiji, na sosednjih kmetijah, v naših obih dolinah, se pravi v Sevški in Poljanski dolini. Seveda je poudarek na lokalnem, poudarek na sezonskem. Menije prilagajamo letnem času, prilagajamo ponudbi. To, kot sem prej rekel, pri Tolcu se je domače malo drugače. Jaz sem Zoja, sem članica Crazy Dog pivovarne. Smo kraft pivovarna iz Žirov. Smo v bistvu najvišja ležeča kraft pivovarna v Sloveniji. Pivo varimo že od leta 2017. Smo prisotni na lokalnem področju, se pravi Žiri, Poljanska dolina. Zelo dobro zastopamo tudi Škofjo Loko. Lokalno smo najbolj poznani po Žirovcu. Tu je v bistvu English Ale, tudi tak izmed vseh najbolj podoben lagerju, no ni pa čist tipično, ni tipični ali tipični lager, ampak je tak zelo pitno. Za škofjološko gostilno Prepepec smo pa prav posebej zvarili pivo, za katerega recept je napisal gospod Janez. Že zelo dolg časa je hotel imeti svoje pivo in no, tak je fol. Anže ga uslišal in skuhal prav za njega.